Dober lider zna prebrati ljudi, zna oceniti, da je vsak posameznik res samo svoj in da nekatere stvari vzvodi, ki delujejo za enega človeka oziroma enega njegovega podrejenega, ne bojo delali za drugega podrejenega. In čar dobrega liderja je ravno v tem, da ve, kako motivirati enega, kako drugega motivirati in priti do onega skupnega cilja, ki ga imajo. Neznancu bi rekel, da razvijam nove materiale in produkte za to, da imajo toplejši dom, bolj zvočen in izolativno dom, pa da so varni pred požarom. Moji najbližji mislijo, da sem inovator, pa pritožujejo vse, ker veliko potujem, tako da me skoraj nič ni doma, tako da bi si želel, da sem več doma. Prvi mejnik, ki sem ga imel, je definitivno to, da sem šel študirati pri 18 na Dansko. Ta druga pomembna prelomnica je bilo, ko sem odšel v program Podjetno v svet podjetništva. Tretja prelomnica v mojem življenju je bilo pa verjetno, bi rekel, da kar letos, ko sem se začel zavedati, da imam preveč stvari v glavi, naenkrat razmišljam in se je bilo treba malo ustaviti in sem si začel zapisovati stvari v dnevnik. Pri mojem delu mi je najbolj všeč to, da imam možnost inovirati nove izdelke, da noben ni izdelek podoben drugemu in da moji možgani stalno delajo, ko dizajnirajo te nove izdelke in to mi res daje, to je to, kar mi fila dušo. V Knaufu delam kot Innovation Project Manager. Izven Knaufa pa dizajniram namizne igre in se pripravljam, da jih lansiram tudi na Kickstarterju. Ker jaz rad predajam svoje znanje drugim ljudem, nikoli nisem bil tak, da bi ga zase hranil in če vidim, da nekdo okoli mene potrebuje to znanje, ki ga imam, ga tudi rad delim. Nazadnje sem prebral knjigo 1984 od Georgea Orwella, ki opisuje situacijo, ki je mogoče podobna trenutnemu stanju. Po moje bi rekel, da ravno iz moje izkušnje na Danskem, ker po 18 letih mi je bil kar šokit takrat od staršev, od doma, od familije, od prijateljev in nekako na novo si postaviti življenje, ampak sem videl, da kamorkoli me postaviš, se bom že znajdel v lifeu. Dobra žurka. Kdaj greva na Kilimandžaro?